Revis pa ponovno Krstovski, ki je dobil blokado, dobro obramba in poteklo je 24 sekund. Izvrstna blokada Gašperja Vidmarja. Proti napad, Gašper Vidmar se je pridružil, fantastična akcija. In Prepelic je lepo sedaj znašel. Goran Dragić podaja proti Vidmarju, dobro. Lepa podaja proti Zoranu Dragiću. Žoga pri Vidmarju, ho, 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 ho.